Isla, naravna zaščita grla. Ker je pastil Isla veliko, je mnogo tudi vprašanj, kdaj katero islo uporabiti. Torej, kdaj je recimo klasične pastile Isla, kot so Isla Cassis, Ginger, Moss in pa Mint, kdaj pastile Isla Medic, kot so Isla Medic Akut ali pa Isla Medic Hydro Plus. Vprašanje je seveda zelo na mestu, odgovore je več, v bistvu podvisno tega, zakaj uporabljamo. V prvi vrsti klasične pastile Isla so, rečemo temu, bolj za dnevno uporabo, kot preventiva, kot tista osnovna naravna zaščita grla pri pogosti uporabi glasu, ko se pojavlja suh, drežeč kašelj, ko so te težave z grlom osnovne, take, da jih lahko pravzaprav z rednim uživanjem pastil Isla lepo umirjamo. Kadarkoli pa imamo težave, ki so bolj izrazite, ravno tako pa te, kot sem povedal že v štartu, to pomeni vneto grlo, hripavost, suh kašelj, kadar uporabljamo bolj intenzivno svoj glas, ne? Takrat pa so na mestu pastile Isla Medic, to je pa posebna družina pastil Isla, ki deluje v kombinaciji islandskega delišaja, hidrogela in pa hialuronske kisline. In ta kombinacija deluje intenzivneje, daje bolj izrazito zaščito na površini sluznice in pomaga, da se regenerira in da je ta naravna zaščita grla bolj izrazita. Farmedica, vaš partner pri zdravju.